Lepo pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. Število covidnih bolnikov na zdravljenju v slovenskih bolnišnicah se v zadnjem obdobju bistveno zmanjšuje. Ta trend je zaznati tudi v Ptujski bolnišnici. V zadnjih dneh beležijo upadanja števila covidnih bolnikov v splošni bolnišnici dr. Jožeta Potrča Ptuj. Ta trend izkazujejo številke, saj imajo v poprečju približno 30 hospitaliziranih na covid oddelku. Slabše je stanje na COVID intenzivnem oddelku, ki je še vedno v glavnem poln in v njem zdravijo 5 do 6 pacientov. Na zmanjšanje števila koronavirusnih pacientov na zdravljenju v Ptujski bolnišnici vpliva predvsem dejstvo, da je najbolj rizična skupina ljudi oziroma populacija iz domov upokojencev prekužena in precepljena. V tem tednu so se ponovno odprle nekatere gospodarske panoge. O stanju gospodarstva na našem območju in sprejetem 8. protikoronskem paketu nam je več povedal direktor območne obrtno-podjetniške zbornice Ptuj Boris Repič. Določene gospodarske panoge v Sloveniji ne smejo opravljati svojega dela že nekaj mesecev. V času epidemije koronavirusa so nekateri obrtniki in podjetniki na območju spodnjega Podravja pred popolnim zlomom, določeni pa komaj čakajo na dan, ko bodo lahko ponovno zagnali svojo dejavnost in bodo lahko začeli delati. Dejansko je na Ptujskem stanje med obrtniki in podjetniki resno, ker večina dejavnosti, storitvenih dejavnosti, je zaprtih dejansko že dobre 3 mesece in obrtniki, podjetniki so dejansko na robu preživetja. Zato vlada en strah, ena negotovost, kako preživeti, kako ohraniti delovna mesta in tu se pač pričakuje, da se čim prej odpre večina dejavnosti, da lahko naši obrtniki začnejo vsaj del dejavnosti opravljati in nekako njihova podjetja preživijo in da ohranijo ta delovna mesta. Vlada Republike Slovenije je 25. januarja sprejela predlog zakona o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, ki prinašajo nekaj znanih in nekaj novih ukrepov. Ja, dejansko gre za podaljšanje že znanih ukrepov, torej za subvencioniranje čakanja na delo, za subvencioniranje skrajšanega delovnega časa. Ima pa tudi nekaj novosti in sicer ena je dejansko tisto pokrivanje oziroma sofinanciranje dviga minimalne plače. Po mnenju obrtno-podjetniške zbornice je ta dvig oziroma to sofinanciranje se strani države prenisko, pomeni 50 evrov na mesec. Tu gre za približno polovico tistega dviga. In če vemo, da dejansko podjetja niso imela polovico lanskega leta skoraj nobenih prihodkov, dvig minimalne plače pa je za skoraj 100 evrov, to pomeni, da vseeno še polovico dviga te minimalne plače nosi podjetnik, ki pa nima nekih prihodkov. Tako da to je eden izmed glavnih ukrepov, ki je sprejet. Drugače pa se pravim, gre za tisto neko podaljšanje teh ukrepov z eno novostjo, da se tistim, ki so dejavnosti imeli zaprte s sklepom vlade, dejansko pokrije subvencija tega čakanja na delo do 100%, kar je novost in kar je seveda dobrodošlo, saj so do zdaj morali razliko, torej tiste prispevke na bruto plačo delodajalci kriti sami. V območno obrtno-podjetniško zbornico Ptuj je trenutno včlanjenih okrog 650 obrtnikov in podjetnikov. Pred tem je zahtevno poslovno leto 2021. Ob Prešernovem dnevu mestna občina Ptuj vsako leto podeli najvišja občinska priznanja na področju kulture. Letos so na improviziran način podelili 2 oljenki mestne občine Ptuj. Na podlagi 18. člena odloka o priznanjih mestne občine Ptuj je županja Nuška Gašek sprejela sklep o podelitvi priznanja oljenka mestne občine Ptuj Albinu Bezjaku in mestnemu gledališču Ptuj. Ker ne moremo izvesti prireditve, kjer bi podelili veliko oljenko, smo nekako skupaj sprejeli odločitev, da tokrat podelimo pač 2 mali oljenki za oba, ki sta bila predlagana. Tako da tudi iz tega mesta iskrene čestitke tako mestnemu gledališču Ptuj, kot tudi Albinu Bezjaku za vse dosedanje rezultate, ki so se seveda nekako izoblikovali v to, da smo danes tukaj, da smo jim podelili oljenko in upam, da to je ena dobra spodbuda za naprej in seveda nagrada za vso opravljeno že
delo. Albin Bezjak je Oljenko prejel za dolgoletno uspešno delo in doseganje izjemnih uspehov na področju fotografske dejavnosti. To moram reči, da trenutno še v tem filmu niti prav ne vem, kaj se dogaja. Nekak mi je to pravljica ali pa vse skupaj me je presenetilo, ker nisem bil pripravljen na kaj takega, da bi me sploh kdaj kdo tak obravnaval. Ne. Moram pa povedati, da kako bi rekel, brez publike, brez vas, vseh, ki me podpirate, ni mene. Bezjak je s fotografijo povezan že od malih nog in strastjo skoraj, da vsak dan opravlja svoje delo. Meni je fotografija del življenja. Jaz ne ločim dela od dopusta, od, ne vem, meni je vse skup ena zgodba. Oljenka je bila podeljena tudi mestnemu gledališču Ptuj za dolgoletno uspešno delo in doseganje izjemnih uspehov na področju gledališke umetnosti. To je izjemno veliko ljudi, ki se je nekako združilo pod to zgodbo in v imenu vseh z veseljem in hvaležnostjo prejemam to nagrado, ki nam je posebej sladka. Namreč v lastnem mestu pridobiti priznanje, to je nekaj posebnega za gledališče, ki v tem mestu deluje in se tudi na nek način trudi temu mestu dati podobo enega kulturnega centra. Ptuj je skozi vso svojo zgodovino bil pomembno kulturno, umetniško, gospodarsko središče. In jaz mislim, da tisti, ki smo dediči tega izročila, moramo nekako v tej smeri razmišljati tudi sami. Ne nazadnje od leta 12 nosimo tudi naslov Evropske prestolnice kulture. In z to mislijo, z to usmerjenostjo bomo delali še naprej. Na krajšem sprejemu in podelitvi Oljenke v mestni hiši se je županja prejemnikom osebno zahvalila in je izkazala spoštovanje do njihovega doprinosa mestu in občanom. Albin Bezjak ima en čudovit opus ptujskih slik, to smo ravno govorili tudi na tem malem sprejemu, kjer smo izmenjali te naše poglede, tudi glede na kulturo, na promocijo Ptuja, na sodelovanje v Ptuju, na tem, kar Ptuj potrebuje, da bo lahko se nekako razvijal in smo skupaj ugotovili, da je kultura tisto, kar nas povezuje. Ko potegnemo črto in pogledamo rezultate mestnega gledališča Ptuj v vseh teh letih, so enostavno zelo dobri, spodbudni in jaz verjamem, da bo pot šla strmo navzgor, da bomo še vedno ponosni na mestno gledališče Ptuj in v bistvu na vse akterje, ki so v vseh teh 25 letih to so ustvarjali in nekako postavljali tudi Ptuj na zemljevide gledaliških ustvarjanj. Prejemniki Oljenke so mesto obogatili s svojim ustvarjalnim delom in ga oplemenitili v zavedanju, da je kultura cenjena in priznana kot nekaj, kar nas kot družbo bogati in ohranja. V kulturnem prazniku v ponedeljek je knjižica Ivana Potrča Ptuj na spletnem portalu predvajala pogovor z avtorico monografije V pesmih je moje življenje. Gre za poklon Neži Maurer. Izbor poezije in številne zapise, spomine, utrinke, ki niso kronološko povezani, je v literarni biografiji pripravila Liljana Jarh, dolgoletna prijateljica Neže Maurer. Z Nežo Maurer se poznava že več kot 40 let. Gre za res dolgoletno prijateljstvo, izjemno bližino. In glede na to, da je Neža konec leta praznovala 90. rojstni dan, sem želela narediti eno veliko posvetitev oziroma poklon, ne samo njej, najnemu prijateljstvu, ampak predvsem tudi njeni poeziji. Pri delu gre za široko nastavljen preplet dela in življenja Neže Maurer. Knjiga je pravzaprav en preplet njene poezije in biografskih zapisov, ki osvetljujejo posamezne dele njenega življenja, pa tudi čustva, razmišljanje, potem odnosi v njej, sreča, bralec, nežene prijatelje in seveda tudi najbližje sorodnike. Pomembno je, da je pisana drugo osebno. To pomeni kot en nagovor in pogovor z samo pesnico oziroma z namenom, da še bolj poudari ta najin odnos in hkrati to, da je Neža velikokrat rekla daleč nazaj že naj pišem tako, kot da pripovedujem njej in knjiga je napisana tako, kakor da pripovedujem njej.
Pri nastajanju biografije se Lajhova ni oprla samo na poznavanje s pesnico oziroma pisateljico iz njunega prijateljevanja, ampak je opravila tudi raziskovalno delo. Nekaj razgovorov sem imela tako za pesnico Barbaro Koron, ker je osvetlila en ne samo njun odnos, ampak tudi srečevanje pesnic, ki so odpirale prostor za mlajše ustvarjalke in kjer je Neža Mavre bila zelo pomembna v tem segmentu v našem prostoru in v tem času. Potem tudi pogovarjala sem se z Markom Harenom, ki mi je pripovedal o skupnem delu v mirovnem gibanju, takrat še pred osamosvojitvijo, pa tudi neka druga sodelovanja s še živečimi, kot je slikar Stane Jagodič, kjer sta bila sodelavca pri prosvetnem delavcu in nekateri drugi. To pomeni, da ne gre samo za najin odnos, ampak skozi te pogovore in seveda skozi moje oči kot avtorice tudi osvetljujem neke druge segmente njenega življenja, torej ne samo najino prijateljstvo. To mogoče bolj približam bralcem v zadnjem delu knjige, posebej sem se pa izogibala, celo ljubom je bilo tako neki kronologiji oziroma samim datumom ali natančni umestitvi časovni posamezne zgodbe. Želela sem veliko večji preplet s poezijo. Čeprav se letošnje kurentovanje zaradi vseh omejitev strani organizatorja seli na splet, kjer se obuja spomine na preteklih 60 let, naše mesto vseeno živi duha pusta in večnih etnografskih likov. Tako so že dan po kurentovem skoku naše mesto pričeli prebujati pokači, ki med etnografskimi liki veljajo za tiste, ki najavijo prihod drugih skupin k hiši. Tokrat v mesto. Moram najprej povedati, da Koranti Petovi v Ptuji seveda imamo v sestavi seveda pokače, potem imamo Ruso, seveda Korante in seveda kot mama pokače. Seveda naši pokači seveda naznanijo, seveda če gremo, bom rekel, kar doma, ko začnemo, pokači vemo, da preganjajo zlo, kličejo tisto dobro, pomen imajo tisti kot Koranti, ampak pokači so tisti, ki naznanejo naš pustni čas in tudi to smo mi danes naredili takoj po svetnici, kajti vemo, da smo Koranti Petovi tudi vedno prvi seveda skočili v kožuhe in seveda z svojimi zvonci začeli svojo turnejo doma in po Sloveniji, po širom po Sloveniji. Sedaj se vemo, kakje so čase in pač ne moremo v kožuhe skočiti oziroma moram povedati, da bomo to naredili, ampak seveda v čisto drugi obliki, se pravi po ene, pa po dva mogoče. Ampak pokači pa so tisto, ki so naznanili seveda našo turnejo 2021. Koranti Petovijo, ki so v mesto prvi v letošnjem letu opravili obred pokanja z bičem, so velika skupina. Bič je sestavljen, seveda moramo povedati, seveda z palico, trdno palico, se pravi, in potem seveda gejžla, to je vrv po domače, ki so jo seveda vrvarji delali, zdaj jih je seveda, bom rekel, kar manj, zdaj je to seveda vrv narejena bolj industrijsko in seveda na koncu, kot pokači govorijo, da je po to žmic, ki na koncu seveda da tisti pok, seveda je tisto zadevo, ki se tudi seveda, bom rekel, obiskovalke in obiskovalci seveda ptujskega karnevala tudi malo strašijo, ampak ne, pokači naredijo zadevo tak, da je samo pok in seveda tisto, ko sem prej rekel, da odganjajo zlo in prinašajo seveda vse dobro. Pokači seveda ptujskega in dravskega polja si upam reči, da smo menda edini tudi v združenju evropskih karnevalskih mest, kjerkoli smo, ampak seveda to so postavni možje, sedaj seveda si tudi že biče vzamejo seveda mlajši Koranti, bom rekel, od 10-12 let naprej in seveda do krepkih mož, ko ste jih videli, da seveda da ima moč in seveda da na konci čujemo pravi pok, mora biti dober moč in seveda, bom rekel, pokač mora biti močen in seveda trden, vse veste, to je gibov toliko in če je slab pokač, ali pa bomo rekli, da ne oblada zadeve,
ne gre, se veste, da gežla pa je zelo dolga in seveda 3 metre pa 3 metre pa pol in potem se lahko zamota in potem seveda vete, kakje so potem lahko posledice. Lik pokač zahteva posebne veščine, saj je vihtenje biča zahtevno pravilo. V ponedeljek se v Melbourneu začel Grand Slam turnir v tenisu. Na njem je v prvem krogu izpadla Tamara Zidanšek, ki jo je premagala Zarina Diaz. Najboljši svetovni teniški igralci in igralke so se zbrali na uvodnem Grand Slam turnirju v Melbourneu. V Avstraliji je v glavnem delu turnirja zaigrala Tamara Zidanšek. Članica teniškega kluba Terme Ptuj se je v uvodnem krogu turnirja pomerila z Zarino Diaz. Kazahstanka je po uri in 21 minutah igre zmagala z rezultatom 6-2 in 7-5. Diazova je proti Zidanškovi takoj prevzela pobudo in je v prvem ter drugem nizu po dvakrat odvzela servis. S tem si je priigrala odločilno prednost, ki se kaže tudi v skupnem številu osvojenih točk. Kazahstanka je dobila 69 točk, Slovenka pa 54 točk. Tamara Zidanšek je tokrat zaigrala v rahlem krču in je izpadla v prvem krogu Grand Slam turnirja v Melbourneu. S tem smo zaključili tokratno kroniko. Do prihodnjič, nasvidenje.